Živijo, sem Miha Nogrešek, star sem 25 let, prihajam iz Ljubljane. Zanima me glasba in fotografija, spravo sem bolj umetniško usmerjen. Rad preživljam svoj čas v naravi, kakor je le možno. Vegan sem pa od leta 2019. Za vegetarijanstvo sem prvič slišal, ko sem bil del v bistvu neke religije, Hare Krishna. Tam sem v bistvu prvič videl posnetek iz klavnice in zato, ker so oni ponujali v bistvu vegetarijansko prehrano, tam sem sklepil, da z vegetarijansko prehrano se izognemo podpiranju, v bistvu mučenje teh živali. Povodno veganstvo je bil v bistvu, da sem še naprej se poučval o stanju pridelave naše prehrane, živalskega izvora, da sem videl več posnetkov iz klavnice in sem pa že slišal za veganstvo od nekaterih ljudi vmes, kateri sicer niso bili sigurni, če bi bili vegani ali ne. Pa me je začel malo bolj zanimati, pa sem nek posnetek na Facebook postil iz klavnice in potem je nekdo iz naše družine v bistvu, ki sploh ne vem, a je vedela, kje za to ali ne, je tako reagirala dosti malo, da je svojo prehrano spremenila v rastlinsko, a ne. In pa sem si rekel, ja, pa moram pa jaz tudi pač pride do te točke, kjer sem tudi tako v bistvu svoja dejanja enačim s svojimi prepričanji in s tem, kar sem se naučil. In sem začel potem počasi kuhati svoje in se učiti in sčasoma sem zvedel, da lahko hranilo nadomestim z vegansko prehrano, ker prej nisem vedel, da brez mleka lahko tudi preživim, skratka. Ma, pravzaprav se mi zdi, da so oni se skor bolj zavedali, ko sem jim enkrat pokazal posnetek mučenja teh živali v klavnicah, ne, so meni osebno dodali nek čustven vidik na to, koliko je grozno, kar se dogaja. Ne. Jaz sam spoh nisem toliko močne povezav naredil, sem videl njihov odziv, je bil skoraj čustveno močnejši od mojega, ampak so oni še bili v nekem obdobju, ker so se izogibali temu ukvarjanjem s tem v bistvu. Ne. Jaz sem se pa bolj angažiral v duhovnost in tako naprej in me je zanimalo vse, kaj je narobe s svetom, kako bi lahko ljudje napredovali tako in zelo zanimiva situacija v bistvu. Ja, tako da ne zdi se mi, da nekaj narobe bilo z njimi, v bistvu so mi še pomagali po eni strani, ampak je zelo tak konfuzen splet bil tega, kako sem začel drugače gledati in čutiti o živalih. Sicer sem pa že v preteklosti, ko sem bil mehan otrok čista, ne, sem mimo ene kmetije vsak dan hodil v šolo in tam sem v bistvu vedno, ko sem šel mimo krav, čutil, da oni v bistvu hočejo, da jih spustimo, da kaj je zdaj to, zakaj smo kaj zaprte. Vi pač, kot da vejo, da jaz vem, da sem arogantni, ignorantni do njihove nesvobode, do tega, da so cel dan v temi, medtem, ko moj travnik zraven tega hleva in tako naprej, da niso samo za uporabo, skratko, in pa sem imel veliko enih sanjarjen v tem, kako bi spustil vse živali na svobodo in bi naredil revolucijo in tudi nasplošno, da bi se ljudje uprali iz kakršnega koli suženstva in tako naprej. Veliko sem že o tem sanju, ker sem bil mehen, ja, pa je pa vmes poniknil, ker sem v šolo hodil pa se z drugimi stvarmi ukvarjal. Danes sem bolj po socialnih omrežjih, sicer pa večinoma bi rad kot neko umetnost iz tega razvil, da bi recimo kakšne plakate delal in take, ki so tako direktni, da težko ljudje sploh ignorirajo, kar vidijo v njeni sekundi, ki grejo mimo peš, kakorkoli, nekaj na to žogo, da bi bil efektiven v čim krajšem času, samo vizualno lahko, ja, in biti ljudje to gledali vsak dan lahko, pa po socialnih omrežjih pač rad debatiramo problematiki in
zakaj so kje kakšne ovire pri ljudeh, kje so napačne prepričanja in tako naprej, da ne napredujejo v temu zavedanju, ne, da so živali tudi toliko vredne, ne, vsega življenja. V bistvu veliko sem pogrešil določene vrste mesa, ki je bil verjetno dobro začinjen, pa mi je bil zato dober. Pa sira, ne, ki je v bistvu zasvolil, kakor vem, zaradi snovi, ki v bistvu teličke prvap k mami, da pijejo več mleka in tako. In pač ja, sem s sirom imel malo težave, sem bil kar zelo zasvojen, se mi zdi, sem ga na vse dajil, ampak pol, ne vem, sem se ga prej najedil že na konc in mi je že malo slabo retvalo sira in potem sem v roku enega tedna krevanja sira, sem dejansko lahko opustil sirno. Tako da, pa nisem, mislim, vsake toliko imam, v bistvu zdaj ne več, neki časa sem imel pomislike, joj, ko bi še sirček se sam, zdaj pa niti ne več mi je, ker malo slabo, ko mislim, ja. Ja, počutiti sem se začel boljše v svojemu telesu, prebava se je izboljšala, ker sem imel z mlečnimi izdelki zmer nekaj problemov, ampak nikoli nismo raziskovali tega, ker sem bil mlajši ali pa karkoli. Tudi, ker sem meso jedil, sem imel črevesne probleme, včasih hude bolečine in tako. Pa v bistvu sem večinoma jedil to standardno kmečko prehrano, ker meso pa krompir in tako. In se nisem spraševal, da je to nenormalno, v bistvu, da me skozi nekaj boli ali pa da imam laktozno intoleranco pri mleku in tako naprej, ampak sem sam mislil, da moram sprejeti to in biti močen, ampak kaj je tazga. Pa sem začel vegansko jesti, pa sicer telo se nekaj časa navajil, ker nisem veliko zelenjave prejedil in sem pač mogel začeti vse naenkrat. Ampak zdaj čez čas se mi zdi, da je pač res bolj se počutim v telesu, bolj zdrav. Sigurno, ja, kakor da imam več enih snovi, ki jih prej sem drastično so primankval verjetno. Nekaj časa, ki sem veliko mesa jedil, sploh na svojo žogo, ne. Če sem kupoval, ok. Pri veganih mi je načeloma najbolj všeč, da so zelo odprtomiselni in da čutijo za tudi druga živa bitja, kar sem sam sebe prej poznal kot tazega, v bistvu, ne, v preteklosti, ki sem bil mehen, večinoma mogoče kdo iz družine, recimo moj brat je mi dal tudi kakšne take občutke, da so druge bitja, da se jih ne pohodi, recimo neke mehne živali ali kaj tazega. Ampak pri veganih je pa tako, da so res vsi zelo zavestni in vidijo, kaj je pred njimi. Jaz prvo je bilo malo problematično, ker so bili toliko let navajeni na pripravo neke hrane, kupovanje neke hrane, zato da bomo mladi odraščali in tako naprej, da so nas preskrbovali s tem. Pa s časoma, z dejstvi in tako naprej se je začel obračati to, ne, je tudi mama v bistvu, ker je glavna kuharca doma, je videla, zakaj veganstvo v bistvu in zaradi živali in zdravja in tako naprej. Pol, ne vem, nekateri sicer niso pristali še na to in jih tudi nisem imel neke priložnosti izobraževati nekaj, nisem hotel prijeti do nekih sporov z njimi in sem jim že nekaj dejstvo podal in se bom še trudil naprej v različnih priložnostih, ampak sem pa toliko, ker sem lahko zaenkrat. Ne, obrazložiti bi bom mogel, tako kaj jaz nisem vedel, da pač plačevanje za izdelke živalskega izvora pač tudi podpiramo s tem mučenje oziroma uboj živali, ki hoče normalno življenje imeti, ki si ga zaslužijo enako. Najraje sem si naredil kakšne svoje polpete iz kakšnih različnih stročnic. To sem zdaj eksperimentiral s tem, kakšna solata, krompir,
različne zelenjave. Tofu imam dosti rad, v bistvu, ja, tako, ker vem, da ima veliko snovi, aminokislin, proteinov, kalcija, tako. Vem, da kalcija recimo ne dobimo dosti iz večine stvari, tofu ga ima kar veliko. Se mi zdi najboljše nadomestilo za mleko pa meso in glede to je, mi je super, ja, da lahko istofujem, delamo različne jedi, ga oblikujemo razno razne okuse tudi. Ja. To je predvsem, ki ima neutralen okus. Za vse vegane oziroma tiste ljudi, ki so na poti k veganstvu, so slišali za to in tako naprej, jim želim, da pač čim več izobrazijo o tem, da vejo, zakaj gre, da ne obsojajo, brez da bi vedeli, kaj je ozadje v neme veganov v bistvu. Predvsem pa veganom želim, da bi čim prej vsak posameznik najdel, oziroma aktivistom, predvsem vsak posameznik najdel svojo vejo aktivizma, kjer je najbolj efektiven in pusti svoj najbolj efektiven pečat za veganski aktivizem. Kaj je to? Pa predvsem je to, da sem spoznal čist nove ljudi, novo družbo. To je bilo zelo zanimivo, mi čisto nov svet sem prišel v bistvu med vegane, ki so zelo bolj sprejemajoči, zavestni, odprto miselni in tako naprej, večinoma.